pripravljeni si. Predstavim ja gospodično Cezaro, to je bil skrivni rokopisni list in sicer so ga ustanovile ljubljanske licejke. Licej je bil zgrajen leta 7, to je bila šola šestrazredna za slovenskim učnim jezikom. Govorila bom o prvi generaciji teh licej, ki so se šolale v turbulentnih časih, krepilo se je odpor proti Avstro-Ogrski, zato so se gospodične učile srbohrvaščine, ruščine, brale slovanska dela, to vse izvenšolsko seveda. O tem profesori večina seveda ni veta, dopisovali so se z raznimi dijaki, kar pa je kulminiralo v organiziranem, spet skrivnem društvu Preporod, ki so se mu tudi te licejke pridružile. Na šoli jih je podpiral Josip Brce, učitelj francoščine pa tudi laščine, sicer pa so zelo veliko debatirali z Ivanom Cankarjem, ki jih je seveda tudi podpiral. No, licejka ni bilo dovoljeno, da bi brez dovolitve ravnateljeve izdelki svoje duhovstvo ponovilo. To je iz njihovega disciplinskega reda. Seveda, zato so ustanovile skrivni list, ko si je prva generacija prišla v 5. in 6. razred. Tole je naslovnica znamenite gospodične Cezare edine ohranjene številke. Ta je vnuku, prišla je z zapuščino Izidorja Cankarja, narisala je to, naslikala licejka Vera Kessler, ki je bila tudi urednica gospodične Cezare. Odkot to ime, morda nekateri veste, da je to zgodba Trdine, tam bajke in povesti v Gorjancih, naprav gospodična Cezara. No, ko sem to začela se s tem obadati, sem morala najprej se spoprijeti z žargonom šolskim, to ni bilo tako težko, vidimo pa, da so bili res turbulentni časi, moralo je med dekleti vred, da so dali liceju ime Čimbaras po ekvadorskem vulkanu, pa po katepeti svojemu razredu po mediškem vulkanu. No, naslednja stvar je, da so bili vzdevki učitelje cela, jata letečih ptičev, pa še kaj. In zdaj sem morala za vsega tega v tujino ljudo, seveda so mi pomagala izvestja te šole, ne, kar nekje imajo vodomec, zadnja ura geografije, aha, v izvestih je to dr. Pavel Postopnik. No, nekaj primerov, vampir, kdo bi bil kot ravnatelj šole, Ivan Maher, pisec tih doslovnih učbenikov, Marija Vesner je bila bodeča meža, in sicer ona je njihova razrednica, torej razredničarka, matematiko učila, bila pa je tudi nadzorovalna dama v liceju in potem tudi v internatu mladika. Nekateri se zelo dobro spominjajo, nje v dobrem, naprimer pisatelj Cezar Kašte, drugi pa ravno ne. No in tretji, ki so mu, torej mu sem so učitale versko nestrpnost, je bil pa učitelj veroka Janko Mlakar, znan pisatelj humorističnih in gorskih spisov, imel je pa več vzdevkov, poleg obritega Jarneda, še Peterina Galus pa Mefisto. Torej, vprašanje vere je bilo zelo hudo na šoli. Naslednja stvar so bi pa pseudonimi v tej Cezari. Kdo je kdo? Že Vera Kessler, poznaj poročena Albrecht, pesnica, pisateljica, da omenim tudi prevajalka, je razkrila, da je ona se skrila pod inicialni veka, da je Kijo Ilija Oton Župančič, Janez podpisan je Ivan Cankar, v sami Cezari sem pa našla med reklamami Bizburc, ko je podpisana. No, tam je cela vrsta še rdečih imen, ki pa jim jih ni uspelo najti. Mislim, da je Absalon pa Vergeri, da sta to pseudonima Vere Kessler, glede na pisavo, ima pa to zdaj na grafologinje v roki, bomo videli, kaj bo. No, tukaj le je list iz Cezare z začetkom
zgodbe Varalot, ki ga je napisal Kiro Ilija, torej Otto Župančič, in je bilo tiskano po Župančičevi smrti. Tukaj je opozarjam na Lepo Packo. No, Janez se je podpisal Cankar, je pa tukaj, to je pa moje življenje, zgodba, torej črtica. To je tisto moje življenje, ki je začetni, nekako lahko rečemo, začetni brst mojega življenja, ki je potem, ki ga vsi poznamo, no, v tistem mojem življenju, tiskan je bil po Cankarjevi smrti leta 20, je omenil tudi Cizero kot, to bom še potem povedala, torej omenja Cizero. Ta lepacka me pa moti, namreč mislim, da so dekleta pazila na svoje delo, morda je to kava se polila, ne ima Župančič ali to Cankarjeva stoletica kava. Našla sem v Nuku, v zapuščini Alojza Krajgerja pismo Vere Kessler, spoštovanemu velecenjenemu doktorju, pisatelju Alojzu Krajgerju, ki ga snubi, če bi delal pri njihovem čudovitem listu in seveda bi pa potem vsak mesec moral z izdelki svojega duha počastiti njihov list. No, v čem so pisale? Veliko je takih malih o dogodkih na šoli, o profesorjih, o nadzornikih tudi. Recimo, zelo skritizirala je ena Janka Mlakarja. Janka Mlakarja kot pisatelja, na njegov jezik, na njegove kot opise. Janka Mlakarja kot učitelja. Potem so mnogo teh učiteljev so skritizirali Mlakarja najbolj. O avtonomnosti jezika, skladno s programom preporoda, mimo predi so odkrcale urednika ilustrovanega lista. Potem so veliko je pozivov za podporo k sokolstvu, podporo k takozvani akademiji. No, recimo, na akademiji, za katero so ustanovitelji nekako želeli, da bi bila predhodnica univerze, pa to ni potem postala, so imeli predavanja in Cizre pišejo o predavanju, ki je bilo, ta številka je decembrska iz leta 11, ta edina ohranjena, da vse vemo, kaj no, so pisale o predavanju Edvina Pristana na gledališču, pa Ivana Cankarja o Ketevi možno. V primerjavi z uradnimi, z uradnimi poročili v časopisih, je to zelo dragoceno zato, ker tukaj Cizera opiše Cankarja. Nekako takole, roke so se ti tresle, glas se ti je tresel, ko si govoril o tej hudi usodi tovarišev in ga rotijo, naj pazi na se, kaj ti dva sta že padla. No, tam je dol, spode, je pa nek protestni shod, ki ga skličajo v prid našemu najboljšemu učitelju Brklesu, da ga rešimo iz Kremljev. Nisem vedela, kdo je Brkles, nisem vedela, kdo je Kremljev. Čekavi so Kremljev. No, takole, v levem zgornem kotu je ena pesem, desno so zahvali sotrudnikom ob novem letu, spodaj je pa alegorija Sedaj je še dan, ki jo lahko beremo pravzaprav dvoumno. Pošast seboj Kremlje iz hriba, ne vemo, v dolino Šentvorjansko, ali to Avstro-Ogrska, ali pa pošast licej nad profesorja Brklesa. Tudi veliko pesmi so napisale, samo za tole Cizero kar 22. To so priložnostne zbudicami na vse mogoče profesorje, ene bolj priostrene, druge malo manj. Zanimivo je pa, da so tudi pisale ljubezenske pesmi. Ampak takrat so dobile to leto novo učiteljico nemščine in o njej so pisale, videle so, da je profesorjem všeč in so napisale pesmi na profesorje in edino to učitelj, torej takrat so bili učitelji še, edino to učiteljico nemščine so v celi Cizri imenovali z imenom in priimkom Albina Zarek. In ena, dakle, ki pa je žal ne podpisala, se je lotila celo sonetnega venca, torej najtežja oblika. Šest sonetov je že v tej Cizri in za krostihom Zarek je, verjetno zadevi Vinci, recimo.
Norčujejo se z vsega, tudi med reklamami. Steklenička, kapljice, albinine kapljice nas je privlečilo vse. No, tole, verzi zadnjih, ki so jih napisali, zadnjih znanih, ki so jih napisali Cizare, je tole pri Cizari Paroščce, Cvetejo pri Cizari Paroščnje. To sta sestri Vera in Slava Pesle poslali iz Šentjerneja, ker sta postovali za Božič, in sicer sta poslali na naslov Preslavna gospoda, preslavni Ivan Cankar plus preslavni Oton Župančič in pod tem je uklepajo Cizarevca. Torej niso bile samo Cizara ali Cizarena, ona pa sta imela še dva Cizarevca zraven. Od Cizari je Cankar pisal, to sem prej omenila že v mojem življenju, tem, ki ga poznamo, ne, v tistem, ki je v Cizari, tudi to je tiskano do leta 21. No, potem je pa še napisal tole v podobah iz sam. Ko je profesor Brce umiral v daljni ogrski deželi, so mu njegove učenke poslali iz Ljubljane šokot rož, pogledal jih je in je rekel, to so pa rože. To je Cankar napisal v črtici, to so pa rože, v podobah iz sam in Vera Albrecht, torej prej Vera Kessler, je iz tega spisa spoznala, da so rože, ki jih je poslala profesorju v Budimpešto prišle do njega. Josip Brce je bil ranjen na vzhodni fronti, prepeljan v Budimpešto in je tam umrl. Niso pa bile Cizare zadovoljne samo s svojim skritim listom, pisale so še v domačega prijatelja, ta je izhajal v Pragi, urednica je bila pa pisateljica Zofka Kleder. No in uspele so, seveda tudi tukaj so skrite pod psevdonimi, da se ne ve, katere so, drugačni psevdonimi kot v Cizari. Edino za psevdonim Vera je bil razrešen, to je Vera Kessler iz leta 12-13, Vera iz leta 8 je pa Iva Logar, tako da je to zelo težko. No, Vera Kessler je potem pač nadaljevala literarno pot. Tole so njene knjige otroške, tri od tega so prozna dela. Osebno izpovednih pesmi ni izdala. V Ravnsbriških pesmih je Erna Muser zbrala pesmi iz Ravnsbrika od Verek Albrecht in od še Katje Škulove. Lansko leto, 120-letnici rojstva, je pa išel izbor ostalih pesmi Peli na srcu. No, to je resno, tista je modra knjiga, z letnico 20, pa dva vprašaja še čaka, je pesmi, ki jih ni objavila v zbirki. Te so pa zdaj trenutno v rokah v mladinski knjigi. S tem je skončala. Hvala. Šolka Angela Suša iz blizu Senožeč doma, za ostale pa ne vem. Težko je tudi za preporodovce gledati, ker tam v seznami, za katere avtori pravijo, da so nepopolni, so ali prijemki dekliški, ali taki, kot so v izvestjah, recimo, ali pa v poroki, to pa ne vem. V kakšnem času pa je izhajal ta list? 11, 12 in 12, 13. To so bilo petem in šestem, potem begleti, ampak samo ena številka vrtanja. Zdaj, ostali številka, vemo sam, to bi 8, kot so bili še eno, pa še Župančiče in Cankarja. Potem pa, da obljubile so, da bodo pisale o deželi Laški, kajti sir, to je bil profesor Josip Brce, odhaja v deželo Laško, bodo pisale o Edvinu, o predavanju Edvina Kristina, kar ti je obljubil to. In še, da so včasih kritizirali v listu Župančičeve slike. Z njim so podizeli narožnik in
življansko bavila in slikala. Druga ne vedela. To pa vse povedala, da je ali razlik. In tako bilo ni, recimo. In to je šlo v enem izvodu, ki je... Ja, seveda, v enem izvodu. Zdaj, nameravali so v prvem letniku, v tej drugi, ki je prišla malo pozno, šele decembra, da mora biti 8 številk prvega letnika. Upajmo, da bo še točno cizarno prikorakala za zaprašenje, smo se još. Kako ti izvodov se izdravljali? Po enega. Po enega sem. Po enega, ja. Tole je en izvod. Ta je šel iz rok v roke. Iz rok v roke, ja. Kako se je pa bil ta obhranjen, ker niste pravzaprav vsebinsko zelo bogata? 37 strani. In nekaj je seveda, recimo, recimo tole je tudi not med Župančičevim in Cankarjem. Je tole, in sicer tukaj je nekaj vatiša, kje je Cankar, nekaj je vidno in vse. To je tudi vera pesma. Še to morda, dobrej ne smo slišali, Cankar je bil prepovedan za branje, seveda. To je vse bilo samo za branje, kar prepovedan, če bi bili bilo podobno. So pa hodile v šolo, v rakečih bluzah. So hodile v šolo, ko so gledali pokušanje, napravljene kot tiste gospe iz pokušanja. In seveda so dobile v korene. Je pa še to, en življenjepis je še Cankar napisal, morda kot srednji dost, prav konkretno za Vero Kessler, da ga je povedala kot svoj prosti govor pri pouku slovenščine. Tudi to je pustil, očividno, profesor Rudolf Mole, da je to govorila o Cankarju, naslednje leto govorila Slava, ampak Vera Kessler je to od A do Ž piše čist po Cankarju. In Cankar se je nekako hotel, ko je zvedel, da je profesor raztrgal, da je bilo tisto. Še kakšno vprašanje mogoče? No, tole pa še na stran, recimo, to so pa reklame. Ker malo si izčeza se. Na primer, tukaj je pač bilo filozof Paul Grosch na predavanje, to vse v redu. Tukaj je o Albertu Siču profesorju. Tukaj so te znamenite albinine kapljice. Potem se pa tukaj recimo nastava mokarjem kričin, ki vsak dan pri Kanarčku, v slovni se dobite pri vampirju. Kanarček učita nemščine. Anton Juk, vampir, Ivan Mahan. Dovoljte, ko smo dobili prijavo za referat, ki ste ga ravno kar slišali, smo se malo spraševali, ja pa se res da še kaj najdeti kakšen dijaški list in od tega referata smo veliko pričakovali. In moram reči, da smo poslušali zdaj še več, kot je bilo upanje, da bomo slišali. In jaz bi se vam res zelo lepo zahvalil za toliko novitet in novih pogledov. Jan Krnakar je poznamo, seveda ga tudi cenimo kot pisatelja. Vse, kar je napisano, je seveda močkem tudi hagiografsko, čez katoliške strani. Tlele pa vi vse en drug pogled date. Ja, če lahko dodam za katoliške strani. Očitale so versko nastrpnost tistim trem predvsem. Prej sem omenila že protestni shod za rešitev Brgleza. Potem je nekje Kanarček, ki več ne hodi, upamo pa te peti, nasploh več ne pravila rabila. To se mi je malo čudno zdi, to govorijo. Potem Ivan Mahan je sklical shod, torej konferenco, mislim, vsi poslanci, torej vsi učenci so izravni, in je govoril o štirih kategorijah ljudi. Tretja je tisti, ki jih samo hodijo k veri, ki pač niso verni, četrti pa, ki sploh niso verni in da se ne zaslužijo, da bi eksistirala vera iz tega sveta, ponekaj. Tudi to. Potem je pa še Brgles ni pozabil, afera je zastarala, to je sicer zelo domače šteta. No, afera je zastarala in se rekla, zdaj pod temi aferami in časopisi, potipkam afera, licej, profesor in dobim. Ker izvesti jih ni razpisala. Torej, jaz nisem videla, da bi bila kakšna afera. No,
v časopisu, mislim, da Slovenski narodni svet, piše, profesor Peter Anton Jung suspendira, da je žalil vestično svojih študentov učenja. No, zdaj to sem iskala, na koncu sem ne našla v arhivu Slovenije in sicer, kaj je bilo. Ravnatelj je odgovoril pač na tega Junga. Jung je pa učil razred, oziroma supliral je razred, ki ga sicer ni učil in on je bil profesor nemščine. Brali so pa pri Jungu, tisto na celu, ki ga ni imel, čitanko za peti, šesti razred od Jakoba Sketa o božanstvih, slovanstvih in tako naprej. In na koncu je komentiral, glede na ta verovanja na slovenice in slovenice in še kaj, da, torej, to so dekleta rekla, da je komentiral, da še zdaj na vasi vidimo, da hodijo k maši, še zdaj na vasi vidimo, da hodijo k maši ljudje, ki so nižji stopni bolnike. Prijavili so ga anonimno, potem v arhivu so dokumenti, kjer so seveda zaslišani Juga, zaslišani učenj z imenom in priimkom, to je romalo na Duna in to. Kaj smo mlaka, da to bi bilo cilindro? To bi mlaka, da to bi se pa po svojej literaturi nekaj škoda? Ja, pogajem, ker odšelanje tudi zavedlo, a veste, jaz vem, da recimo mlaka je celo